mednarodni kongres oskrbovalne verige v znanosti in praksi. Največja prednost tega kongresa je v tem, da se povezuje tako res znanost, se pravi tisti, ki delamo na fakultetah, na univerzi, kot tisti, ki so iz prakse. Prikažejo se primeri razni, ki stadi tisto, kar se v realnosti dogaja in mi to potem oplemenitimo ali pa nadgradimo za tistim teoretičnim znanjem, ki ga dobimo iz svetovne literature. Tako da je to koristno za obe strani, torej za udeležnice, ki prihajajo direktno iz podjetij, kot tudi seveda za študente, ki jih je tukaj kar nekaj, in pa za vse nas, ki smo zaposleni v tem sektorju visokega šolstva. Verjamem, da je to kongres, ki ima še lepo prihodnost pred sabo, predstavlja nekaj unikatnega in tako naj ostane tudi naprej. Na področju logistike v Sloveniji še sorazmerno veliko prostora. Mi imamo sicer veliko rast tovora, veliko rast prometa tudi. Mi imamo še vedno približno 40% praznih kilometrov in indikatori se ne spreminjajo, kar pomeni, da še vsega nismo izkoristili. In tu je povezava pravzaprav med naročniki in pa ponudniki logističnih storitev še relativno slaba in tudi po naše kar velika, velika rezerva. V našem logističnem kongresu je zbrana vsa smetana slovenske logistične scene in moram reči, da smo pridobili kar nekaj novih spoznanj in da so bili referati zelo, zelo poučni in krati moram poudariti, da fakulteta za logistiko iz Celja praznuje letos 10 let in je to izjemen dogodek in njihova prezentacija me navdušila. Kongres je zelo koristen iz vidika druženja, mreženja, spoznavanja novih ljudi in seveda v gospodarstvu nam prije to vedno prav za to, da sklepamo nove vezi in potencialno nove posle, nova prijateljstva.